kakšen pa je vaše mnenje o kloniranju ljudi oziroma človeških organov za potrebe zdravstva? Kakšen je vaše mnenje o kloniranju ljudi in pa človeških organov za potrebe zdravstva? No, seveda je to odklonilno, popolnoma odklonilno mnenje. To je, moram reči, da je bilo lepo doživeti v usmerjevalnem odboru za bioetiko Sveta Evrope, je bilo že takoj po rojstvu ovčke Doli sklenjeno, da bomo čist kot prvo naslednjo stvar naredili, bomo uveljavili prepoved kloniranja človeških bitij. In to se je zgodilo, tako da prvi protokol v Vjetski konvenciji je o prepovedi kloniranja človeških bitij. Seveda, tukaj je mnogo stvari, ki govorijo proti temu. Med drugim, zelo praktične, ne, ti kloni niso zdrava bitja. Ampak to je pač neka drugotna okoliščina. Prvotna pa je ta, da je to dejanje proti človeškemu dostojanstvu. Ne, to je nekaj, narediti neko bitje, ki je ponaredek obstoječega bitja, ne, to se upira našemu čutu za etiko. Kloniranje organov, zdaj, kloniranje celic je brez tega etične dvomljivosti, etične spornosti. To nič drugega ne pomeni, kot da neko celico podvojite, ne, kar bi se lahko tudi normalno zgodilo v tkivni kulturi in to ne pomeni nekega dejanja proti dostojanstvu. No in zdaj, ko smo naprimer prepovedali kloniranje s prenosom jedra, so znanstveniki našli način, kako naredijo tisto, kar želijo narediti, na etično nesporen način. Ne? Na začetku je bila ideja, da naredite klon in tega vzgajate tako daleč, da dobite organe, ki jih boste potem porabili lahko za presajanje v človeka, ki iz katerega ste naredili ta klon. Ne? In to je šlo seveda prek faze zarodka. In to je bilo jasno, zelo sporno. Ne? Naredili ste novo človeško bitje, naredili bi novo človeško bitje in potem tisto bitje porabili za koristi nekoga drugega. To je instrumentalizacija najslabše vrste. Ne? Tega ne morete narediti. No, zdaj so prišli pač na to, da so naredili te korake brez pridobivanja embrija. Ne, da so dediferencirali neko kožno celico človeka, ki so ga želeli, ki bo potreboval nek organ, ne? In to celico potem spremenili v embrionalno, oziroma celico z lastnostmi embrionalne celice in iz te potem upali, da bojo vzgajali tkiva. No in to je bila Nobelova nagrada, se spomnite, lani. A ne? To je bilo sjajno. Etika je tukaj prisilila, oziroma etična prepoved, je prisilila znanstvenike, da so šli po etično sprejemljivi poti. Pa
se od začetka življenja in teh dilem selimo k koncu življenja. Kakšen je vaš pogled, če človek odkloni zdravljenje oziroma podaljševanje življenja, naprimer zdravili ali drugimi terapevtskimi sredstvi, če gre za neozdravljivo bolezen ali pa tudi za starostno onemoglost? Ali vidite v tem, kaj je moralno spornega? No, jaz sem prepričan, da ima prav vsakdo sveto pravico, da zavrne kakršenkoli medicinski poseg na sebi, ki ga namara. In to vključuje tudi zdravljenje, ki bi utegnilo recimo podaljšati življenje. Če tega noče, mislim, da je prav, da se mu dovoli, da to zavrne. In tukaj imamo en sijajen zgled papeža Janeza Pavla II., ki je, veste, ko se mu je iztekalo življenje, bi lahko dovolil, da bi ga sprejeli v bolnišnico in mu podaljšali življenje še za pol leta ali eno leto. Ampak tega ni želel. Želel je, da se življenje konča po naravni poti. Zavrnil je te medicinske posege. No in to je res en čudovit zgled, ki je marsikomu dal misliti. Tukaj moram reči, da se popolnoma strinjam s tem, da te pravice ne smemo vzeti nikomor.